da je treba vrednotiti vse, kar delaš, da vidiš, kaj je res vredno, da delaš sam, kaj je pa tisto, kar je bolje, mogoče outsourcati ali pa poiskati ljudi pa jih zaposliti. To je bil en nasvet, drugi nasvet pa zagotovo, da je od ustanovitelja podjetja glavna naloga, da se ukvarja z ekipo podjetja, pa bom rekel z kadri. Z ljudmi, ne s kadri, z ljudmi, z ekipo, člani ekipa.